Učenci, pozdravljeni. Oglasi so mimo in jaz sem spet nazaj. Danes bomo zaključili z obsredozemskimi pokrajinami. Za začetek zemljevid v roke in hiter pokazati vse obsredozemske pokrajine. Katere so, katere je reliefna dvojnost. Ko boš pomislil na reliefno dvojnost, boš pomislil tudi na katero dvojnost. Na dvojnost kamninske zgradbe. Ja, kaj pa podnebje, kakšno je že? In na kaj podnebje vpliva najbolj, na katero gospodarsko dejavnost? Na kmetijstvo, kako že? Kaj pa na turizem? Dobro, no, pa smo pripravljeni, da nadaljujemo. Zadnja stvar, o kateri smo govorili pri gospodarstvu, je pomen Luke Koper. In pri Luki Koper smo izpostavili kar nekaj izzivov, ki je pred pristaniščem. Ponovimo, katere so grožnje pri bodočem razvoju pristanišča. Nekaj je v zvezi z ladjami, dve vrsti groženj se moramo zavedati. Ena je pa širitev pristanišča, kjer pridemo do navzkrižja interesov. Kaj je bolje razvijati? Pristanišče, turizem, kmetijstvo. Ja, pa še en omejitveni dejavnik smo omenili, to je zaenkrat samo enotirna proga med Divačo in Koprom. Rekli smo, nujno jo moramo zgraditi. Smo se pa pogovarjali že prej pri prometu o tem, kako zelo to stane in na kakšen način so posli vodeni, kakšne izkušnje imamo že v preteklosti s tovrstnimi projekti v Sloveniji. In da se nam obeta, da nas bo zaradi tega še dolgo časa zelo bolela glava. Tako, no, lahko pa, da nas bo bolela glava še zaradi ene stvari. Namreč, zadnja stvar, ki vpliva na Luko Koper, pa tudi na splošno na slovensko gospodarstvo in na še kaj drugega, pa je nerešeno mejno vprašanje z Republiko Hrvaško. Začetek vzemite učbenik v roke in sicer preberite na strani 122. Imamo razložena dva primera reševanja mejnega vprašanja, torej kje točno poteka meja z dvema sosednjima državama. Najprej imate opisano, kako se je to reševalo na primeru Italije, no in pa potem imate tudi opisan uvod v to, kako naj bi se reševalo vprašanje meje z Republiko Hrvaško. Za začetek to preberite, ko boste to prebrali, pa glejte naprej tale posnetek. Pauza. Neč gledati naprej. Pauza. A ste prebrali? No, v uvodu je predstavljen prvi del reševanja mejnega vprašanja s Hrvaško, ni pa povedano, zakaj do tega vprašanja sploh prišlo. Zaradi tega, ker v Jugoslaviji se jim nikoli ni zdelo vredno, da bi točno določili meje med socialističnimi republikami, ki so sestavljale Jugoslovansko federacijo. Pač vladalo je mnenje, se Jugoslavija bo večno, se smo vsi bratje in sestre, med nami ni nobenih težav, brez veze, da se sploh sprašujemo, kje meja poteka. No, in potem je Jugoslavija razpadla in potem zaradi tega zelo boli glava. Kaj ti? Meja med Slovenijo in Hrvaško ni bila natančno določena. Obe dve državi sta imeli različni pogled na to, kje potegniti mejo. Na različne načine so se naši politiki s tem vprašanjem ukvarjali. No, in vidite v učbeniku predstavljeno zadnjo rešitev, do katere je prišlo do posebnega arbitražnega sodišča, ki naj bi torej določilo, kje ta meja poteka. Tu moramo priznati, da smo torej določeni Slovenci, ki so bili vključeni v ta posnetek, so storili hudo napako. Namreč po pravilih tega sodišča je tam ena izmed temeljnih pravil je bilo, da tisti Slovenci, ki predstavljajo slovenske argumente v tem sporu, nikakor ne smejo pod nobenim pogojem se združiti ali kakorkoli komunicirati s sodniki, ki bodo odločili v tem sporu. No,
Slovenci se žal tega niso držali vsi in Hrvati so jih pri tem dobili, so jih ujeli na prisluhe in zaradi tega od takrat naprej ustrajajo, da ne bodo sprejeli rešitve tega razsodišča. No, slovenska stran ustraja, da je sodišče zgodbo pripeljalo do konca, razglasilo sodbo, ki poteka meja in da je zdaj to sodbo treba sprejeti. Hrvati se samo s tem ne strinjajo in to je zdaj spet na bodočih slovenskih voditeljih, da ponovno pravzaprav rešujejo neko stvar, ki bi morala biti rešena, pa ni. Zakaj pa je to problem? Problem zaradi tega, zaradi katerega nas lahko zna še dolgo časa vse boleti glava. Glejte, eden izmed ključnih stvari, ki bi jih moglo, in to razlagam v okviru Luke Koper, razložiti arbitražno sodišče in tudi je v svoji sodbi, v svoji odločitvi to določilo, je, da ima Slovenija odprto, prosto pot do tako imenovanega odprtega svetovnega morja. V odprtem po svetovnem morju lahko brez praktično kakršnihkoli omejitev plujejo vse ladje. In če ima Slovenija res prosto pot do odprtega morja, to pomeni, da lahko vse ladje vsega sveta neovirano pripeljejo v slovensko pristanišče. Kaj ti pri vprašanju rešitve meje je vprašanje, ali je tudi to del vprašanja, ali Slovenija sploh ima dostop do odprtega morja ali ne. Arbitražno sodišče je točno pokazalo, da ga ima, na kakšen način ga ima. Zdaj, ker pa hrvaški politiki tega zaenkrat še ne sprejemajo, pomeni, da lahko kadarkoli zaostrijo naše medsebojne odnose na takšen način, da začnejo omejevati ladje na poti v slovenska pristanišča, konkretno v Luko Koper. In dovolj bi bilo, da bi se to zgodilo z eno ali pa dvema ladjama, na kar bi se ta novica razširila vse posod po svetu in kar naenkrat bi vsi kapitani, ki so bili svojimi ladjami namenjeni v koprsko pristanišče, lahko rekli, to pristanišče, ne da je nevarno, ampak imamo cel kup komplikacij, tega se več ne bomo šli in bi raje začeli put v kakšna druga pristanišča. In tu bi se nam potem sesul en zelo pomemben gospodarski steber naše države. Zaradi tega je res zelo pomembno, da se meja za Hrvaško uradno uredi na takšen način, da ne bo nobenih nesporazumov in da bomo seveda Slovenci imeli točno določena pravila, po katerih ladje lahko z odprtega morja plujejo v naša pristanišča, tako da nikoli ne bo nobenih problemov. Torej, prost dostop do odprtega morja, to je ključen za nas, kajti, če ne bomo imeli prostega dostopa do odprtega morja, če bi obveljala kakšna druga rešitev, potem bi bili vedno lahko v milosti ali nemilosti ostalih naših sosednjih držav, ki bi lahko dovolili ali pa prepovedali pot. Pomislimo samo na to, kaj se zdaj okoli nas dogaja. Smo v Evropski uniji, pa smo se pogovarjali, da je ena izmed temeljnih svoboščin Evropske unije so štiri temeljne svoboščine. Prost pretok ljudi, kapitala, blaga in storitev. Ampak kaj se je zgodilo takoj ob začetku te krize s tem virusom? Zaprle so se vse meje. Lejte, nekaj podobnega, ne vemo, kaj bo prihodnost prinesla, ampak nekaj podobnega bi se lahko zgodilo kdaj tudi na morju. Zato je za Slovenijo ključno za njeno gospodarsko samostojnost, da obdržimo odprti dostop do odprtega morja. Kajti, če ga izgubimo, je kot da bi se ta naša zdaj na široko odprta vrata zaprla in bi nekdo drug odločil temu, ali bodo samo zaprta, ali bodo odprta, ali bodo morda celo zaklenjena. Tako, toliko o gospodarstvu, vidimo, da to nerešeno vprašanje najbolj vpliva na gospodarstvo ob sredozemskih pokrajin, seveda pa tudi posledično na celotno slovensko gospodarstvo. In zadnja stvar, ki nam je za danes ostala, oziroma predte zadnja,
Je pa poselitev, takole. Kaj bomo povedali o poselitvi? Uporabimo spet logiko. Izoblikovanost površja je tista, ki ima velik vpliv na gostoto poselitve. Izmed reliefne dvojnosti, izmed vseh telih pokrajin, ki jih imamo, če se zmanjšam, kje mislite, da je relief najbolje izoblikovan za to, da najlažje dosežemo veliko gostoto poselitve? To bo zagotovo ravno površje in največ ravnega površja je v Vipavski dolini. Po drugi strani gričevja, no, a so na gričevjih res slabi pogoji? Zagotovo so slabši pogoji za poselitev kot na ravnem površju. Ampak če zdaj primerjamo gričevja recimo s hribovji, kaj se nam zdi? Kje bo vendarle lažje se naseliti, zidati hiše, ceste? Po nekih visokih hribovjih ali po nekih nižjih gričih? Mislim, da se odgovor ponuja sam od sebe. Torej, po gričevjih se zagotovo gradijo ceste in hiše malo težje, vendar vseeno še bolje kot pa, vendarle bolje kot pa po hribovjih. To pomeni, da so tudi gričevja lahko gosteje poseljena kot pa recimo predalpska hribovja. Moramo pa izpostaviti še eno posebnost in to so obalni predeli. Glejte, ob obalnih predelih v Sloveniji je zelo malo ravnega površja. Gledali smo že tudi tam pri primeru Luke Koper prejšnjo uro, da sicer je nekaj ravnega površja, spet smo pri navzkrižju interesov, a bo tam luka, a bo tam kmetijske površine, a bomo gradili mesta, ceste in podobno. No in ravno zaradi tega, ker je zelo veliko pomanjkanje ravnih površin in ker je takšno navzkrižje interesov in navsezadnje hrano moramo tudi nekje pridelati, je prišlo do zelo velike zgostitve prebivalstva v sicer majhnih obalnih mestih, ki so ta zelo, zelo strnjeno naseljena. In še nekaj je, o tem smo se že večkrat pogovarjali pri geografiji. V vaših, v naših romantičnih predstavah je živeti ob morju nekaj najlepšega. V domišljiji se zbudimo zjutraj in za dobro jutro skočimo v morje. Tako razmišlja precej ljudi. Realnost je seveda povsem drugačna. Ampak tudi po drugi strani, vse posod ob morju je pogosto več možnosti za neko zaposlitev, kot pa nekje na podeželju v notranjosti države ali pa celine. In vse posod po svetu velja približno naslednje pravilo. Nekje v neki relativni bližini morja se nahaja približno, torej živi približno polovica svetovnega prebivalstva. Torej vse posod po svetu velja, da si ljudje želijo živeti čim bliže morja. Ne samo zaradi te romantičnega razmišljanja, kako bi bilo fajn zjutraj skočiti v vodo, ampak predvsem zaradi gospodarskih razlogov, ker na morje so vezane številne službe. In tudi to smo mi ugotovili, velja za slovenske obsrazenske pokrajine, smo rekli, da nekako splošno gledano v povprečju je to druga gospodarsko najbolj razvita skupina slovenskih pokrajin. Tako da je tudi v Sloveniji zelo velika želja Slovencev živeti ob morju ali pa v neki relativni bližini morja, zaradi takšnih ali drugačnih razlogov. In to pa, podobno kot smo se pogovarjali pri Ljubljani oziroma v predalpskih pokrajinah, vpliva na ceno nepremičnin. Že takrat, če se spomnite, sem rekel, dve najdražji območji, kjer so nepremičnine, torej hiše in stanovanja najdražje, so Ljubljana z okolico in pa Slovenska obala. Torej tu so zaradi posledice te želje ljudi živeti v relativni bližini morja, so tu cene dobesedno astronomske. Tako, toliko o poselitvi, torej v splošno, če ponovim, rekli smo,
Teoretično najboljši pogoji za poselitev v Vipavski dolini, ker je ravno površje, tudi po Gričevjih se dokaj enostavno gradi hiše in ceste, torej tudi Gričevja so dokaj dobro poseljena, bolj kot hribovja predalpskih pokrajin. Prav ob slovenski obali je pa ena izredna zgostitev prebivalstva, zato ker je malo ravnega površja in ker je velika želja po tem, da bi ljudje živeli ob morju, to potem zelo, zelo dviguje cene nepremičnin. Kratko in jedrnato. Tako, sedaj pa ne ostane samo še najlepša stvar in to je obiranje češenj iz vrha torte. Torej, kaj gremo? Gremo na izpostavljene zanimivosti. No, bomo kar odprli učbenik na strani 121 in prva izmed izpostavljenih zanimivosti je burja. No, kaj je to burja? Si preberite v učbeniku in potem si izpostavite en stavek, res največ dva. Minuta dve. No, ne bomo ravno rekli, da si želimo iti v obsredozemske pokrajine opazovati burjo, pa vendarle, burja nikjer drugje v Sloveniji ni prisotna kot samo v obsredozemskih pokrajinah. In glavno pri njej je, da gre za zelo sunkovit veter, torej piha v sunkih in te sunki lahko dosežejo nore hitrosti in seveda lomijo, prevračajo, odnašajo vse, kar ni dobro pritrjeno. Ali pa velike tovornjake lahko prevrnejo, ker se v njih enostavno zaleti z ene strani in to se sam prevrne. Dobro, naslednja bo pa bolj ta prava zanimivost. To je pa Lipica. Pa kar obrnimo v učbeniku na stran 124 in preberite, kaj nam o tem piše. Minutka dve. Ok, videli ste, da je posebnost lipicanca, da se rodi kakšen, preden postane takšen, kot je. To so zelo značilni konji, znani vse posod po svetu in tu so bili v Lipici, so bili vzgojeni. No, in najnovejša novica, stara manj kot en teden, odvisno sicer, da gledate ta posnetek, ampak Lipico oziroma vzrejo lipicancev bomo poskušali uvrstiti na UNESCO seznam zaščitene kulturne dediščine. Sicer ne izključno samo Slovenci, ampak ko je Avstro-Ogrska razpadla, so Avstrijci iz Lipice odpeljali na Dunaj najboljše konje. To pomeni, da lahko malo za šalo, malo za res razmišljamo, s kako kvalitetnimi konji smo pravzaprav mi potem sploh obdržali Lipico do danes. Ampak kakorkoli, to je bolj za šalo kot za res. Čisto za res pa po vseh kobilarnah po Evropi, kjer vzgajajo lipicance, kljub temu, da je slovenska Lipica, tisti kraj, kjer se je vsa zgodba lipicancev začela, so se enotno dogovorili, da bomo skušali uvrstiti lipicanca v vseh teh državah na UNESCO seznam zaščitene kulturne dediščine. Upamo, da nam uspe. Tako. Gremo naprej in naslednjo zanimivost, ki si jo tudi lahko pogledate. Lipico si lahko pogledate, morate plačati vstopnino, lahko si ogledate predstavo, ki vam jo lipicanci izvajajo, ali pa se samo po njej sprehodite, no naslednja stvar je pa zastonj. Ne? Mi smo Gorenci, treba tudi kaj zastonj videti. Strunjanski klifi. Večinoma ste jih že videli. Moder kvadratek naspelje na stran 124 do spodaj. Spodno fotko poglejte. Mi smo tam bili že v šoli v naravi, se spomnite. Hodili smo pod temi klifi na sladoled, pa raziskovali smo, razne stvari smo tam dol spodaj opazovali. No in recimo tole je najlepši slovenski klif, iz katere, da ne rečem kamnine,
je že narejen ta klif. Pozorno poglejte, ali vidite neke takole plasti. Če gre za plasti, plasti različnih barov, pomenijo plasti različnih kamnin. In kam že sodi koprsko primorje, pod katere pokrajine? Pod flišne pokrajine, to pomeni, da so naši klifi iz fliša. Dobro, toliko o strunjanskih klifih, gremo na naslednjo zanimivost, ki jo tudi lahko vidimo samo v obstrozemskih pokrajinah, to je pa solinarstvo. Seveda, nekje drugje kot v morju ne moremo imeti solinarstva. Pa preberimo o solinarstvu na strani 125. Minutka dve. Upam, da ste prebrali in da veste, koliko solin imamo v Sloveniji in kam greste, kam jih greste lahko ogledati oziroma kam se greste lahko ogledati muzej solinarstva. Naprej. Škocjanske jame. Stran so 127, preverite, se slišimo. Zdaj veste, že mnogokrat smo se pogovarjali o UNESCO, o pomenu UNESCO pri geografiji in Škocjanske jame so bile naša prva stvar, ki je bila umeščena na UNESCO seznam zaščitene naravne dediščine. Zakaj pa? To je bolj bistveno kot to, da je bila prva stvar na UNESCO na seznamu zaščitene naravne dediščine. Kaj je v članku izpostavljeno kot tisto, ki je najbolj dih jemajoče, najbolj nenavadno, edinstveno pravzaprav na svetu? Nikjer drugje ni večjega, kot je ta pri nas v Škocjanskih jamah. Globok kar 146 metrov. Kateri je? Kaj je to? Odgovor se skriva v članku, ne me okoli brnest, člank moraš prebrati, tako. No, gremo naprej, še imamo nekaj dobrega. Kraški pršut in pa teran. Na strani 128 imate najprej članek o kraškem pršutu, pa dober tek. Kot dodatek vam lahko povem, da je kraški pršut na ravni Evropske unije zaščiten na enak način, kot so pa idrijski žlikrofi. To pomeni, samo pršut izdelan na Krasu, torej na slovenski planoti, na slovenski pokrajini Kras, pisano z veliko začetnico, se sme imenovati kraški pršut. Torej, Evropska unija je precenila na podlagi dokazov, testov, da je dejansko pršut proizveden na slovenski planoti Kras, drugačnega okusa, ima svojo vrstno kvaliteto in da ima zaradi tega tudi svojo vrstno ceno. In zaradi tega je priznala zaščito na ravni celotne Evropske unije, nikjer drugje na svetu, kjer delajo pršut, pršut delajo marsikje po svetu. Ampak nikjer po svetu ne smejo napisati gor, da je to kraški pršut. Samo pršut, proizveden na Krasu, se sme imenovati kraški pršut. Podobna zgodba pa je z vinom Kraški teran. Tega smo Slovenci zaščitili tudi na ravni Evropske unije. To pomeni samo vino, ki je proizvedeno na slovenski planoti Kras, v slovenski pokrajini Kras, naj bi se načeloma smelo imenovati teran. Nobeno drugo vino, kjerkoli drugje na svetu, tudi če je zraslo na Apnencu, na neki drugi kraški planoti, se ne sme imenovati teran. Vendar je tu prišlo žal spet do enega zapleta s Hrvati. Namreč, hrvaški vinarji so pri Evropski komisiji, Evropski uniji sprožili nek spor in dosegli, da je Evropska unija tudi njim priznala, da smejo uporabljati na svojih vinih označbo teran. No, ne bomo šli preveč v jedro tega spora, ampak bistvo je naslednje. Gotovo ste že slišali, da imajo
Torej, imamo jabolka različnih sort. Prav tako imamo tudi vinsko trto različnih sort. Ne na zadnje, grozdje je belo, eno je rdeče in tako naprej. Črno rečemo. No, ampak seveda tudi belega ali pa rdečega grozdja so različne sorte. In zgodba je takšna. Vinska trta pod imenom refošk, če raste na flišu, recimo v koprskem primorju, da vino z okusom z imenom refošk. To je logično, a je tako. Ampak pazite, ta isto vrsto grozdja, torej trto sorte refošk, ki v koprskem primorju raste iz fliša, ko so to trto posadili na slovenski planoti Kras, kjer raste ven iz apnenca, so ugotovili, da daje drugačno vino oziroma da je grozdje drugačnega okusa. Bistveno drugačnega okusa. Pustimo zdaj to boljše, slabše. Tu so okusi različni. Poudarek je na tem, da je drugačno. Ampak poudarek je tudi na tem, da je to po izvoru trta vrste refošk. No in tu mi temeljimo našo zaščito, da smo to mi prvi, ki smo se spomnili in da so samo na slovenski planoti Kras lahko takšni pogoji, pod katerimi lahko vino teran, torej vino, ki je zraslo iz sorte refošk na slovenski kraški planoti Kras, samo to grozdje oziroma samo vino proizvedeno iz tega grozdja, da se sme imenovati teran. Če bi kjerkoli drugje po svetu na kraško površje posadili katerokoli sorto grozdja, tudi če bi posadili trto refošk, mi trdimo, da se to ne sme imenovati teran. Spor se v Evropski uniji glede tega še ni zaključil. Bomo videli, ali nas bo tudi zaradi tega bolela kdaj glava. Upajmo sicer, da ne. Tako, no, še ena stvar nam ostaja. Ob njej, obljubim, vas ne bo bolela glava, razen če vam bo kakšen kamen padel na glavo. Kaj ti? Zadnja stvar, zadnja posebnost, zadnja izpostavljena zanimivost v obsredozemskih pokrajinah sliši na ime suhi zid na Krasu. Na kratko, običajno tudi suho zid. Torej, suhi zid na Krasu. Kaj to je? Da vam pokažem fotko. To je tole. To je tole. Zakaj rečemo suhi zid? Zaradi tega, ker pri izdelavi tovrstnih zidov ne uporabljamo nobenega cementa, nobene malte, torej da bi nekaj z nekim materialom, z neko vodo, torej material popeljen z vodo, da bi potekla neka kemijska reakcija in potem bi to nekaj zabetonirali skupaj. To je torej suho, gradnja na suh način, brez katerihkoli veziv. In samo najbolj izkušeni mojstri znajo to kamenje, o katerem smo se pa že pogovarjali, da ga je v prsti na kraškem površju ogromno. No in to so tisočletja kmetje to kamenje metali ven iz pol in potem so se ga naučili takole zlagati vzdolž poti oziroma okoli svojih njiv in to na takšen način, tako so takšno tehniko so izoblikovali, da se ta zid lahko tudi stoletja ni sesul. Prevrnil sam vase ali kakorkoli, pa vemo, da burja zelo sunkovito to piha. Torej, morda se vam zdi na prvi pogled tole šala mala, kar pa je to, kot da bi zlagal lego kocke, malo kamne gor namečeš, pa je. Tudi slučajno ni tako zelo enostavno. Zelo enostavno je sicer nametati neko kamene gor, vendar se bo takšen zid oziroma ta kup kamenja tudi potem zelo hitro sesul.
Zelo izvežbeni pa moramo biti v tehniki, da znamo narediti tak suhi zid, da bo lahko stoletja zdržal vse zunanje preoblikovalne sile. In morda se sprašujete, zakaj sem to dal kot izpostavljeno zanimivost. Morda se vam zdi, da to ni nič posebnega. Ne bi se morali bolj motiti. Kajti suhozidno gradnjo na Krasu nam je, ne boste verjeli, leta 2018 UNESCO zaščitil kot posebno vrsto kulturne dediščine. Torej, kot tehniko gradnje suhih zidov imamo, torej konkretno suhih zidov na Krasu, imamo na slovenski planoti Kras z veliko začetnico, to imamo umeščen na UNESCO-ov seznam. Torej, glejte, na prvi pogled nekaj vsakdanjega, tako zelo nepomembnega, ampak kako globoka zgodba, kakšna tehnika se tu zadaj skriva, da je to še UNESCO prepoznal, pa UNESCO res temeljito premisli, preden nekaj da na svoj zaščiteni seznam. Tako, s tem smo povedali vse, oziroma izpostavili vse zanimivosti v slovenskih obsredozemskih pokrajinah. Upam, da od zdaj naprej ob misli na obsredozemske pokrajine, da ne boste pomislili samo na morje, saj je to izredno pomemben element, tako zelo pomemben, da ga razen Strunjanskega klifa sploh omenjali nismo, pa vendarle, glejte, tako kot vsaka skupina slovenskih pokrajin, imajo tudi slovenske obsredozemske pokrajine za pokazati marsikaj več zanimivega, kot pa se morda zdi na prvi pogled. In celo vsak tak zid, ki ga srečamo ob poti na slovenski planoti Kras, je zelo, zelo svojevrsten zid. Ne boste, upam, da več gledali na te zidove kot na nekaj vsakdanjega, nekaj povsem navadnega. Tako, toliko za danes, spet so na vrsti oglasi in ne boste verjeli, čaka nas samo še zadnja skupina slovenskih pokrajin, to pa bodo, katere že, več pa po oglasih. Srečno!